Zdaj pa k nam prihaja smučar, BMX-ar in ljubitelj nožev, torej pravi Štajerc. Predvsem pa človek, ki zna sprejeti šalo na svoj račun. Dame in gospodje, Filip Flisar. V naši družbi je že Filip Flisar, lepo pozdravljen. Zdravo. Dobrodošel. Zdravo. Na začetku, preden se sploh začnemo pogovarjati, ti moram najprej izreči eno zelo globoko priznanje. Ob tistem tvojem zadnjem dogodku na Ptuju se mi zdi, da si potem imenitno reagiral, si se imenitno odrezal tako kot en pošten in človek, ki se je postavil, evo, tako priznam, tlele me imate, in se tudi upravičil, ano ne? Ja, lej, vse sem končil vas jaz to naredil, ne. Če si pravi ded, to tudi priznaš, ne. Lomit ni težko, vsak lahko lomi, ne. Ampak si zaslužiš pohvalo, ker ponavadi, kadar se komu drugmu kaj podobnega zalomi, a veš, se, ali se ljudje kar umaknejo, pa nočejo dajati izjav, ali pa hočejo gont nekak, a veš, nek svoj prav tipa, ne. Tak je bilo, pač ja, kaj smo dajali. Vsaj sem samo človek. Točno tak, ne. Najedo sem se, da ne me rekel, svojega blata, ne. Malo. Ampak moram mečkan vprašati, kaj bo res sploh bilo? Kaj se je dogajalo? Čem je? Vem, da si prišel na Ptuj, na postovanje. Ja, ni lahko na Ptuju, ne. Postovanje oni resno jemljajo, ne. Na Ptuju recimo postovanje tudi rečejo petiletni čas, ne. Z razlogom, ne. In to oni resno se pripravljajo, da ko udri te to, grejo vse, ne. Vse da ven iz sebe in pač... Nekdo si je začel težiti. Ja, pač, ne, ni prav lahko biti jaz, pa biti veni, obkrožen z dosti pijanimi ljudmi, ko ti dol jemljajo kape, ono, tretje, ne vem kaj vse... Ti govorijo, ti enkrat ti malo pukne, ne? Vse te razumem. Ampak se mi zdi fino, pravzaprav nisi, a veš, nisi eksplodiral in udaril koga na gobec, ampak si udaril v en, kaj, reklamni pano ali kaj? Ja, ne. Potem pa, ko so prišli policaji, si bil pa tudi toliko pameten, da nisi udaril pa policaju, ampak... Še šipo, ne? In jo razbol. Ja. Mogoče mi bodo en dan hvaležni, saj so zdaj pisali, da mogoče nimajo dovolj dobrih šip, mogoče bodo pa floto celih avto menjali, pa mi bodo roke devali, ne? Peva malo na tvojo smučarsko disciplino, ski, kros. Preden si se ti začel s tem ukvarjati, pravzaprav pri nas sploh nismo vedeli, da to obstaja. Koliko časa se že ukvarjaš s tem? Kdaj se je pravzaprav to pojavil? Veš, to se mi zdi, kakor da se je pojavila neka smučarska disciplina, tako kot pitbulli, ki jih prej ni bilo, kot se pa kar naenkrat posod. Ja, v bistvu, jaz že delam to za 10. leto, oziroma celo 11. In kako si začel? Da, začel sem, jaz sem bil prej alpski smučar. Smuk, slalom, tehnične discipline. Ja, vse štiri, zgubil sem malo, mogoče ta motivacijo, In pač to mi je bila ena taka dobra varianta, ko je združuje vse, kar imam rad, neko borbenost, neko akcijo, skoke, ono tretje, prerivanje. Tako da mi je bilo pisano na kožu in pač zato sem se odločil, tu sem trdo delal in na srečo mi je tudi uspelo. Ne? Tak, ne. Ker gre za prav, mislim, posebne sorte disciplino, ne? Ni zdaj na cajc, ne štopa se, ampak se spuštite štirje po Bobregu, pa čez Kucle, pa v Ovinke. In ko sem to gledal, sem opazil, da je tudi vmes mnogo prerivanja. Koliko je v bistvu tega komovčenja v tem športu? Premalo. Dan danes je to. Včasih so tu bili pravi dedi, pa smo se porinili, pa če je bilo, smo tudi si kako britko rekli, na koncu smo bili vsi prijatelji, ne. Dan danes pa imajo neke rumene kartone, rdeče kartone, ne vem, zdaj kaj mešajo, fuzbal, smučanje, pa vse skupaj. Skratka, ni več to tak, ne, zdaj vsakega vse nekaj boli, to so to ti mladi, ne, pač, ampak ja, bo, ne. Ampak vsaj ne tako kot pri fuzbolu tle, noben zanalaš ne pade. Ne, ker malo preveč boli, tam po travi še lahko nekaj. Šport je kar nevaren, mislim, da si v svojem zadnjem nastopu smo te videli zelo grdo past. Ja, ni bilo preveč prijetno, sem bil kar eni par dni fajn mutal, zaradi pretresa možgano, ampak dobro. Naslednji sezoni?
Boš spet se nadaljeval? Ja, mislim, da bom. Sicer zdaj po sezoni rabim nekaj časa, da se malo mirim, malo spucam glavo od vseh teh zadev, ki so se dogajale, športne in nešportne, ampak mislim, da bi mogel. To sem jaz, to moram dejati. Ne. Komaj čakamo, da te spet lahko gledamo na belih smučinah, pa še čestitke za svetovnega prvaka. Hvala. Leta 2015, ne? Tako je. Bravo! Filip Lipka!